Danes dan začnemo malo drugače, malo bolj zgodaj smo vstali, zdaj gremo na eno kavico, Kleven Center Mentona, ker je res ful lep. Pa naprej, mislim, da v Eze, na zgledno točko, pa spet pa Monako. Včerka sem nehal vlogati, se mi je pa zgodila ena pizderija. In sicer smo šli potem domov iz Monaka. In glih, preden greš ven iz Monaka v Francijo, sem zajebil in sem zapelil v enosmerno ulico. In to glih tam, kjer vedno na koncu te ulice stoji policija, ne. To je v bistvu kar nek checkpoint ob vhodu. In jaz, v bistvu, noč je bila in jaz lagano zapeljem njim v hrbet v enosmerno, ne. In itak, da so pač popizdil, tipu ni bilo nič jasno, kaj se dogaja tam z lučko, tako začel svetiti. Sedaj jaz od pa, v bistvu sem jo pa srečal, da se je Davrin spomnil, da je vprašal, kao, kje je Menton. Zato, ker imajo liknik dela na cesti, so imeli, no, in je malo smotan tam urejen, slaba signalizacija. Moraš iti po en drugi poti do Mentona. In sem se spomnil, ja, pizda, to bo dober izgovor, ne, zato ker, kao, turisti pa ne vemo, pa še obvoz, mogoče se nas bo pač malo smilo, a ne. In jaz res se, da začne delati budalo, ne, in prem šipo in tako, Menton, ne, tista čudna faca. In on tako, kaj? Prvo so šti kle parkiral, boš dubo kazno, pa sem pa naprej pogovarjal, ne. In jaz se res pač parkiram, pridejo trije policaji. In jaz takega pregleda, kakor sem v to včeri še nikoli nisem doživel, no. To je bilo res tako detaljno. V bistvu so se kar postavili, vsi so mogli dokumente, vsi v avtu, postavili so se do Sazga in tam pregled je trajil 15-20 minut in ves ta čas so vsi te policaji stali pri avtu, mi smo imeli prte šipe in gledali v nas. V bistvu so nas spremljali, če bomo karkoli živčni, če bomo karkoli sumljivi, tako res, vse živo so iskali, od dokumentov, papirjo za avto, zelene karte, vse, kar so lahko, so v bistvu od nas vzeli, pa so nas celo spraševali, še in se ukvarjamo, kaj so v poklicu. Zanimali jih je pa tudi, kdaj smo prišli, kje stanujemo, kdaj gremo domov, tako, res detaljen pregled. Potem so vse te podatke prek radija javili neko bazo in smo čakali, ker eni debili tako malo, kdaj se bojo oni spomnili, oziroma kdaj bojo dobili vse podatke, da lahko nadaljujemo. Morate pa vedeti, da jaz takrat nisem vedel, ali bomo dobili kazen ali ne, vse bo tako ful resno. Tako da, evo, mislim, da smo zdaj prišli do enega lokala, ko se vsede nadaljujemo naprej. Moj posel se na sreče odločil, da nam bo da samo pozorilo. Jaz sem vmeže cviku, ali bo kazen, pa bo ta kazen po monaških standardih, ker ne veš, koliko je, ne bo, 500 evrov za tako neumnost. Potem si se povedal, da je kazen za tak primer odvzem vozila za 48 ur, ne, kar pomeni, da bi se mogel dva dni šetati peš po Monaku za pomentom, tako da hvala Bogu, da sem vam pogledal čez prste. Drugače sem jih pošel slučajno vprašal, ker me je zanimal, iz kje so te policaji, ali so dejansko monačani, ali živijo v Franciji, ali so francozi, ne. In mi je rekel, da večina policajev, ki dela v Monaku, dejansko živi v Franciji, nekaj malo je pa tudi monačanov, ne, kar pač make sense, ker če boš že to gnarja, da si prvoščiš bivanje v Monaku, pa najbrž ne boš delo kot policaja. Tako da na koncu je vse dobro iztekalo, ampak je ena taka mehna neumnost, nepozornost, noč je bila, nisem bil pozoren in sem zapelil enosmerno in to se bo pol pokazal, če bo opcija. V najbolj neumno enosmerno, kaj je možno, ker dejansko tam skoz vedno stijo policaji. Tako da ja, pazite, ko ste v Monaku, ker sicer pa so še gledati, ja, kazni so nekje iste, kot v Franciji, za sam speeding, se pravi, če bi ful prehiter pelil, ni to grozno, je tam od 90 do 135 evrov, ampak če pa to ponavljaš, a pa za take bolj neumne kazni, pa lahko face najebeš, ti vzame avto, a pa tudi ste pelil v zapor, če se to ponavlja. Tako da ja, ni Monako Evropa, s tomo pelil. Evo, kle smo se stavili na lučnem kafiču, na kavici, direkt na plaži. Godine, na čime se vi bavite u životu? Pa pravo ti kažem, sedim ovdje, pijem kafu i volim je kurac. Bližamo se točki kjer su nas včeri ostavili policaji. Evo razložu kjer se naredio napako. Torej, zdaj klekamo levo zavil, stojijo policaji, sicer je danes samo en, včeri so bili trije. In zdaj bomo klekali mi zavil dol levo, jaz sem pa prišel v bistvu v enosmerno iz te smeri gor, ne.
spravo se zvorenk za jebu. Ja, sam prijaš se pilamo zdaj dol. Čisto normalno zdaj. Gor. Zdaj, res zanima kakšen znak je tle. Če je kakšen znak, da se ja, ga jaz večer spregledal. A je, čist ja. Pod je, tam je kar vidiš tistega ja. Znaka, nisem videl, kaj je. Kaj je bil upet. Oh. Je to konik zek? I. A? Je to Xbox. Evo, zdaj se pa peljemo na La Turbije. To je ta skala nad Monakom, o kateri sem že govoril veliko, da sem apelal, pa iz katere se v bistvu vidi potem cel Monako. Potem pa nadaljujemo v eno manjše mestece Eze, ki je tako zelo romantično, osko, staro, kako bi ste mu rekli, staro. Ja. Bo ste videli, no, to je tako neko simpatično mestece v hribih. Tudi se pojavijo nek treh filmih različnih. Kjerih filmih, kaj je slučajno? Bo, kaj že on, ko Jack Nicholson igra, preden se stegneva. A res? Ja. To nisem videl. Pa še ena, dva, sem se zelo ne spomnim. Vse bo tako, tako ful simpatično mestece. Se vidimo. Tukaj malo nižji parkiral na enem parkingu, ker se do gor ne da prijeti z avtom, ker je enosmerna. Zdaj se bomo malo sprehodil do razgledne točke. Tako da punce v štikla glih ne hodat, a ne princeske. Pa mislim, lahko se, jaz sem prejšnjo leto sem bila, sem dala, lahko to leto grem spet. No risk, no fun, če zlomim nogo, onda je bilo. Fak, se bo že išlo, vente. Ja. Pa mi fante, da pomagajo. Za moralno podporo. Prišli smo na razgledno točko. Tukaj je en kompleks observatorija, kjer gledajo te milijonarje spodi in jih opazujejo na mest zvezd. Ker to so v bistvu vse neke zvezde, zvezdice. Tako da, kje je bolj postaviti observatorij za milijonarje, kot je Monako. Evo jih in naše zvezdice. Pač tole je obvezno, če pridete v Monako, pa če imate dosti časa, morate prijeti sem gor, no.
Vroče je pa kar sprpizde, tako da če imate na meni obiskati te kraje čim prej. Zdaj je tam 8-9. Junij pa je že vroče kasvina, 30 stopin. Ne predstavljam se, kako je tukaj avgusta. Moj biti okolo 40, to je noro, tako da čim prej, tem bolje. Prišli smo v Eze, iščemo že 15 minut prosto mizo, pa ne moramo dobiti, ker vse je zaseden. Na vrhu je sicer ena, kako s tem rečem, muzej kaktusov s ful lepim razgledom na Nico. Sicer mi smo bili že lani, tako da letos ne bomo zgubili časa. Kafiči so vsi zasedeni, tako da bomo po mojem kar nižji spili eno kavico. No. Je pa ta Eze tako kaj en slovenski Piran oziroma francoski Piran s pridihom francoske arhitekture pa umetnosti. Ful je zanimivo tudi rastlinje zaradi različnega podnebja. Tako da se kar splača pogleda, če prijete sem. Je pa že zdaj res ogromen turistov in si ne predstavljam, kako je to avgusta. Tukaj smo se glih izven, oziroma pred Ezetom usedali en lušten lokalček v naravi, kjer pa je kar nekaj prostora. Zgor je pa katastrofa. A ne, mlada dama? Naporno, pejte bolj en dan, kaj ni tako vroče. Pa mogoče ni dobro, da grejo med vikendom, ne? Ja, enako. Lih komentiramo, kak znajo te Francozi pričarati tako prijetno vzdušje za teh lokalčkih na zelo skromen način. Nič posebnega, malo rastlin, pa naredi res tak poseben čar vse skupaj. Evo nas, prišli smo na to moje najlepše mesto v Monaku na plažo. Da hitro smo se skopali, res je fajn. Alena je šla v oceanografski muzej, pa nam bo poslala par posnetkov še iz tam. Meni se ni da lit, tako da hvala Alena. Davor jim pa snema avtomobile po Monaku, jaz pa Tamara se pa kle na plaži poživamo. Tamara, pomahi. Zdaj živimo življenje, ko pravimo na čani. Živimo na plaži, boli nas kurac. Žalost, nijemo glih najboljše sreče z vremenom. Nekaj se obleči, sicer so tudi navihte bile napovedane, ampak zaenkrat še drži, no. Je bil pa danes, po mojem, še najlepši dan do zdaj. Malo je začelo rositi in vsi so se razbežali z plaže. Več prostora za nas, upamo, da bo vreme vzdržalo. Jaz pa Tamara ima pa plan, da če se ful ulije, da gre v bistvu v hiško noter tamle.
na otroškem igrišču, tako da mi da bova pod streho. Ampak še ena par ljudi ustraja, tako da jaz mislim, da tako zanimivo vreme oziroma zanimiva pozicija Monaka je, ker je lih takoj za gorami in te gore delujejo kot neka orografska ovira in tudi včeraj je bo tako čudno vreme, pa sem mislil, da bo ful deževal, pa je samo avt korosil, tako da ja. Če prije do takih oblakov, Monaku po mojem naravno sploh takoj za paničariti, počakaš pa če se osuje, se osuje, če ne pa ne. A ne, Joža, kaj ti praviš? Ne razumem, je očitno govori francosko. Originale, origi-gigi monačan. Pa je tudi nas Tamar odložno žalost pregnal, ko so šla kar na eno pijačo, klele, ob plaži. Se pa vse spreznil, no? Čeprav ne pada neki ful, ne? Še vedno neki rsi, ampak na vsake tok, da smo malo preplašni, malo hitrej začne padati. And we are back na plaži. Dejansko je 2-5 minut se malo uscali in to je to, no. Čeprav je pa zgledalo res grozno, zgledalo je, da bo deževalo celo noč, ampak ja, tako podnebje je tukaj, tako da ne se prehitro prestavi. Tukaj pravim policaji na vsakem vogalu. Drugače pa res izjemno lepo mesto, čisto. Res so pozorni na vse možne detalje, tako. Nekaj čist svojega, ne moreš človek si sploh predstavljati to, kar ne vidi. Arhitektura je pa tudi izjemna, no? Na vsakem koraku pa pogledaš te nekaj noga predsedeti. To so pa še ostanki od dirke Formula 1, ki še vse pospravljajo. Čeprav leto se je že ful pospravljen, lani, ki smo bili, je bilo še ful tega. Pa v bistvu imaš vse pripravljeno, ne? Če pogledate po teh robnikih, so tele lukne, za katere potem enostavno inštalirajo take dvometrske poste, na katere potem pritrdijo v bistvu tele nosilce in vse skupaj pretvorijo zelo hitro v dirkališče. Ura je nekaj čez 11, smo prišli nazaj iz Monaka, gled smo se usedli še na eni pijači, ko gremo spat. Jutro bomo spakirati, gremo še se malo skopati na Monaško plažo, potem pa pol dveh nadaljujemo nazaj proti domu. Tako da ja, hvala za vse, vidimo se jutro, share, like, subscribe. Red. Not far enough.